Najprej kratka predstavitev, kako posadimo drevo. A najmlajši, kot smo videli, niso imeli pretiranih težav, saj jim kramp in motika, kot kaže, nista tuja, na pomoč pa so priskočili tudi dedki. Kaj si že danes posadil? Katero drevo? Bodičasto drevo. In kaj bo še posadil? Hrast. Mi rad delamo in tudi on danes meni v vrtu pomaga. Kot da prav navdušen za naravo in tudi pri tabornikih je, kot da že kar navajen, kako je treba to vse oddelati. Se mi zdi, da sem dobro delo naredila in pač, da ful pomagam naravi, da delamo gozd. Se v šoli učimo, dobivamo kisik zrak od njega, pa lepa so. Jaz mislim, da je prav, da otroci živijo z naravo in vedno več v njej. In je prav, da vidijo, kako se začne in potem, kako se konča, recimo s posekom ali pa kaj. Tako da je prav, da ves ta cikel življenja v naravi doživijo. Da jim vnesemo mičkeno več narave, da ni sam beton. Pridne otroške roke so danes skupaj s starši in starimi starši posadile 1000 sadik. Poškodovani gozd so obnovili z bukvijo, smreko, javorjem in hrastom. Zakaj tako pisana, zakaj tako pestra izbira? Da nekako otrokom predstavimo različne drevesne vrste in pa predvsem, da v gozdu zagotovimo pestrost drevesnih vrst. Ta akcija, recimo sadnja z otroci iz vrtca, ki so recimo skoraj toliko stari kot sadike, ki jih sadijo in bojo seveda rasli skupaj z njimi ta drevesa, ki jih sadijo. To pomeni, da bojo oblikovali si skozi to nek odnos tudi do gozda, do dreves. A gozd postojnskim otrokom ni tuj, saj ga najprej z vrtcem, kasneje pa v šoli redno obiskujejo in spoznavajo življenje v njem. Mi redno obiskujemo gozd, ki je blizu vrtca in pri tem sodelujemo tudi z Zavodom za gozdove in Špelo Habič, ki nas vodi in nam predstavlja gozd kot drugo bivalno okolje, kjer spoznavajo drevesa, živali in se enostavno igrajo v gozdu. Ali bodo te sadike, ki so jih danes posadili, preživele ostro zimo in vroče poletne dni, bo jasno šele čez dobra 3 leta. Največji sovražnik jim bo med tem časom poletna pripeka, saj ne bodo imele primerne zaščite. Površina, kjer so sadili drevesa, je namreč zaradi žledoloma popolnoma gola.